Danes smo imeli že dopoldanske časo sprejemini maturantov, letos jih je kar 32, to se pravi, da vrtec zapušča velika skupina otrok, vpis bo nekoliko manjši v jesene. Zdaj pa smo na podelitvi priznanj, odlikovanj vsem uspešnim učencem, letos je kar 14 zlatih, tisti, ki so bili vsa leto odlični. Nadejamo se, da bodo rezali ledino, da bodo šli v srednje šolske klopi, pokazali uspeh naše šole, dobro ime in se seveda po srednji šoli, po študiju vrnili v domačo občino.